Čau družba, moje ime je Marko Potrč in danes tukaj na teh posebnih stezah zbiramo kilometre in s tem tudi energijo za defibrilator, ki bo šel v občino Puconci. In jaz sem srečen, da lahko s tekom hkrati naredimo nekaj dobrega. Mimo grede, če bi se pridružili pa poskusili teči na tej stezi, boste najprej imeli občutek, da je treba ležaje namazati. Ampak ni. To je zato, ker generiramo elektriko vmes. Mora biti malo težje. Filozofija, da z lastnim telesom generiramo elektriko, je vrhunska. Zato, ker s športom tako ali tako delamo dobro, to hkrati zmagovalna kombinacija. Puconci, imamo ga. Defibrilator je vaš, kar me izredno veseli. Ampak ni še konec. Dajte še priti na 24. Volkswagen Ljubljanski maraton. Tam bomo pa zbrali še za 7. defibrilator. Akcija, gremo naprej.